Hleba fabrika je bil še gnar, za veko športu pa malo za fuzbal. Za vse uvire pa strup je le ljubezen, tako kot je klo, fuzbal je spet bolezen. Zdaj pa Fužinar, naš Fužinar, generacija vrnil je ponos. Zdaj pa Fužinar, naš Fužinar, iz dneva dan je vsem oviran kot. Vsaka kriza je cajt za nov začetek, vsaka tekma priložnost za zadetek, a pri Fužinarju to ni več problem. Zelo dobro smo začeli tekmo, bili smo dobro pripravljeni na nasprotnika. Posledica tega je bilo hitro vodstvo domače oziroma naše ekipe. Povedli 1-0, kontrolirali, prevzeli vse vajeti igre v svoje roke, diktirali tempo, kontrolirali igro, ustvarjali si priložnosti in z drugim zadetkom smo potrdili, našo prevlado in mirno pripeljali polčas tekmo. Prav tako v polčasu smo se zmenili, da nadaljujemo s takim ritmom, da ne bomo popuščali, fantje so vsako obljubo na tanko izpolnili, spet prišli do hitrega vodstva oziroma povišanja vodstva v drugem polčasu z tretjim zadetkom, dali še četrti gol in zelo mirno, rutinirano pripeljali tekmo do konca in povsem zasluženo premagali sicer neugodnega, trdega nasprotnika Prešnice. Naš Fužinar, mislim, da tekmo smo oddelali super, držali smo se tega, kar nam je trener povedal. Na srečo smo hitro dali gol, to nas je dvignilo. Ko smo nadaljevali v tem ritmu in na srečo lepo zabili gole 4, si naredili dobro gol statistiko in 7 točke tu, 4 tekme, to je to. Zdaj pa Fužinar je kot mlinar, proti zmele vse, tako kot